Vsi, ki se ukvarjamo z terapijo, zdravljenjem, pomočjo ljudem in okolju, spoznavamo v teh časih, kako je pomembno pomagati in biti zdaj spredi v dogajanju. Logika je očitna, da je zdaj čas, da se pokažemo, da pomagamo. Tako da vsi, ki se moramo odzivati v smeri zdravljenja in zdravja, imamo zdaj odgovornost, še posebej tisti, ki se ukvarjamo z takim delom. Temu služi tudi današnje srečanje. Dobro. Začenjamo z tematiko, ki je vsakodnevno v ospredju. Najboljše je takoj ugrizen v kislo jabolko, tako da aktualne razmere so tako kompleksne, da povzročajo težave z soočanjem in z interakcijo. Potrebna je zavestna drža vsakodnevno in zato je treba trenirati. Nič ne pomaga, če priložnosti ne ugriznemo in zagrabimo. Geomantija je v teh razmerah v pomoč z ozaveščanjem in z programom izobraževanja. Moja mentorska vloga je ključna garancija, da dosežemo preboje. Skozi moje izkušnje dela z ljudmi, ko pomagam, nastaja, lahko rečem, kolektivna preizkušnja, doletela je vse nas, doletela je vsakega, ali boš življenje zagrabil v svoje roke ali ne. In zato so potrebna znanja in veščine. Zahtevnost je izrazita in odgovoriti je potrebno neposredno in čim prej. Veseli me, da zmeraj več udeležencev iz izobraževanj geomantije vzame povezovanje z zemljo kot način življenja. To je tudi cilj. Tako da, če je kdo z nami tudi tukaj iz prejšnjih izobraževanj, dobrodošli. Naj povem, da bomo v naslednjem letu izvedli tudi skupno delavnico z mešano skupino. Tako da si izmenjamo izkušnje in imamo druženje skupaj. Moj namen je danes predstaviti geomantijo, zapažanja aktualnih razmer in pomagati to, kar počnem z seminarji kot mentor. Tako da pred pričetkom seminarja 2020-2021, ki se začne 28. novembra, je to zadnje javljanje, tako da tega prvotno sploh ni bilo v planu, da se nekako javljam na YouTubu, ampak v spremljanju aktualnih razmer vidim, koliko se moramo prilagajati in se vključevati z podajanjem različnih informacij, tako da na ta način tudi dodatno nudim pomoč. Zdaj za začetek bi predlagal, a me vidite tudi tukaj s kamero, spet malo sam, da preverjam. Me vidite, ja. Za začetek, da se začutimo, ker treba je tudi trenirati, da se začutimo z temi dogodki digitalnega javljanja, bi predlagal najprej eno kratko meditacijo, da se sprostimo, da se odklopimo od drugih obveznosti, da imamo res fokus na tale naš dogodek. In pa tudi, da se tisti, ki smo tukaj skupaj, da se skupaj povežemo. Tako da, če ste za. Ja, Dejan, pozdravljen, Uroš, Irma, Daniela. Najprej se sprostimo na kratko, to bi bila samo uvodna meditacija, potem pa ob zaključku, potem ko bomo tudi interaktivno se pomenili glede na vaše vprašanja, bi pa izvedli še meditacijo za preobrazbo z zemljo, ki jo izvajam z skupino seminarja Geomantija in z vsemi, ki so vključeni v mrežo Geomantije. Tako da za začetek predlagam, da se sprostimo in da se tudi skupaj na daljavo povežemo. Samo za par trenutkov vdihnemo globoko v telo in izdahnemo skozi stopala v zemljo.
In z vsakim izdihom poženemo globlje korenine in se na ta način prizemljimo in sprostimo. Zdaj damo roke na srce, tako če me vidite. V drugem delu vaje vdahnemo spet v celo svoje telo in izdahnemo skozi roke v področje pred srcem, tako da si predstavljamo, da smo se osredotočeni na srčno kvaliteto v obliki krogle. Vdahnemo in izdahnemo in parkrat to ponovimo. V redu. Zdaj pa, da se tudi kot skupina, tisti, ki smo skupaj zdaj zbrani, da dosežemo učinek, kot da smo fizično skupaj na delavnici oziroma seminarju, srečanju, predavanju. To je ta drug del vaje. Spet imamo zaprte oči in za imaginacijo si predstavljamo vsi, ki smo na tem dogodku skupaj, da smo skupaj v krogu. Kar za imaginacijo si predstavljamo v svojem krogu, skupaj povezani. In predstavljamo si, da smo v krogu na vrhu Triglava. Kar si dovolj v domišljiji. Za par trenutkov se predstavimo in v imaginaciji smo skupaj na Triglavu. Nič ni mrzlo, se lepo uživimo, da nam je prijetno, ravno tako smo za skupino v krogu in se povežemo med nebom in zemljo na vrhu Triglava. Okrepimo ta občutek povezanosti v naši skupini z prostorom Slovenije in vdihujemo to našo povezanost in izdihujemo v cel prostor Slovenije. Dobro, počasi se spet vrnemo nazaj. V redu. Mogoče kakšen komentar, preden nadaljujemo, da vas berem. Začni komentarja. Dobro. V redu. Tako, zdaj bom predstavil najprej zapažanja aktualnih razmer, svoje gledanje na razmere, v katerih se nahajamo in pa program seminarja. Tako da tisti, ki se zanimate za seminar Geomantija, naj povem, da je še nekaj prostih mest, trenutno sta še dve odprti. Seminar je namreč z omejenim številom udeležencev zaradi mentorskega pristopa, tako da je to omejeno število in bomo na koncu tudi o tem spregovorili. Seminar, ki začenja, se pravi, 28. novembra tega meseca, je namenoma zastavljen v prehodu iz leta 2020 v 2021, se pravi, traja dva meseca, tako da tega sposobnost učinkovitega izvajanja prehodov, ker gre se za prehod v naslednje leto, je ena od ključnih veščin pri spreminjanju. Zakaj? Namreč opažam v delu za klienti in tudi z udeleženci na izobraževanjih, da je ta zataknjenost v težavah
v tem umestnem prostoru danes zelo izrazita. Zaradi kompleksnih izzivov marsikdo ne ve, kako razreševati ovire, še posebej, če preveč predrejo te zunanje negativnosti v naš notranji prostor. Takrat se ta meja prelomi in nastane ranljivost, potem je pa izziv, kako hitro se ukrepa, da si zacelimo rano, ponovno poskrbimo zase, okrepimo zaščito pred zunanjimi motnjami in se prizemljimo. Tako da brez prizemljitve za zemljo je nemogoče iti skozi prehode naprej. Dobesedno je skozi moje izkušnje za udeleženci to res samo teorija. Tako da prizemljitev v geomantiji izvajamo na vseh ravneh in zato je potrebno sistematično učenje, ki ga ponuja potem seminar v ciklu 2 mesecev. Zdaj, ocena stanja, s tem bi tudi začel. Odtrganost modernega človeka od narave je v scenariju korona dogajanja velika preizkušnja. Pravzaprav je to rešitev, da res končno in prav zdaj se povežemo z naravo. In tukaj je naravna odpornost in tudi zaščita. Preizkušnja je pa zato, ker so tendence po potenciranju umetnih postopkov in rešitev in zaradi panike in prestrašenosti se lahko še bolj odzemliš, kar potem dobi moči negativno dogajanje na ta umetni način kompenzacije. Tako da nastala je taka odtujenost, da se pravzaprav nič ne govori o zemlji, hkrati je pa to nam vsem skupni temelj za vse, kar počnemo. Rezanje lastnih korenin je, lahko rečemo, samodestruktivno. In korona energije so del tega domino efekta, ki se še zmeraj odvija. Tako da za aktualne razmere je to temeljna rešitev. Negativni trendi korone so pa ravno v tej smeri zelo zahtevni, ker prav to obračajo na glavo, zelo vrtoglavo. In ko padeš v začaran krog, se ta v glavnem zmeri bolj stopnjuje, podobno kot pri zasvojenosti, tako da ta psihodinamika je res primerljiva in če ne pravočasno nehaš, se situacija slabša in slabša. Tako da pravzaprav v našem prostoru je nastala zasvojenost z negativnim scenarijem. Tako da po prostoru zaznavam, da so to odtrgane sence, ki nas učijo, da smo izgubili temelje in da je pravzaprav to hkrati tudi generalna rešitev. V stiku z silami zemlje in elementi narave se te sence, ki so prisotne, lahko naravno odstranijo, drugače so pa v prostoru vidne kot umetne tvorbe, ki dejansko obvladujejo stanje. Po drugi strani so samozdravilni procesi zemlje nam vsem dnevno na razpolago in to se je potrebno naučiti. Tako da zato so znanja, ki jih je treba osvojiti, to so pravzaprav znanja naših prednikov, starih kultur po povezovanju z vitalnimi silami regeneracije zemlje, samozdravljenja in tudi zdaj, se pravi, za energijami evolucije planeta zemlje. V redu, sam še enkrat bi preveril, ker se še lovim za tehniko, če mi javite, da me vidite, slišite, tako da dobim en stik za vami, če lahko. Preveri. Ja, nobeden nič ne javlja. V redu, dobro, ja, v redu. Po moji oceni smo pred eno največjih preizkušenj, lahko rečem za našo generacijo, mi smo 50+, za naše prestare in pa tudi za našo mlajšo generacijo.
In v tej prelomnici, v tej preizkušnji je pravzaprav zgoščena ekološka, zdravstvena, prehranska kriza in kriza bivanja stika z zemljo. Tako da, da pa zmoremo iti skozi to krizo, v osnovi potrebujemo znanja iz področja energijskih razsežnosti pri najprej obravnavi same bolezni in tudi pri odnosu do zdravljenja. Ker taka ozkost dojemanja, kot jo zdaj gledamo, je dejansko preživeta in kot civilizacija smo pred izzivom stopiti na nov nivo. Se pravi, ta nivo je značilen po prelivanju znanj in strok, po celostnem gledanju na življenje in edin na ta način lahko potem situacijo vidimo iz različnih zornih kotov in se tudi pomirimo in najdemo prave rešitve za naše spremembe. Tako da na ta način skozi krizo dejansko lahko začnemo novo poglavje življenja, ampak kot sem rekel, treba je iz te drame stopiti v neko drugo perspektivo razumevanja najprej, videti res celo sliko dogajanja, ne samo te razbite koščke in pridobiti odgovore, zakaj je tako in tudi res novo motivacijo prav iz sebe. Vse te številne reakcije, da se nekdo jezi ali pa zapada v žalost, kaj nam je to treba, so pravzaprav problemi samo v različnih polih. V osnovi res je nekako temeljni pogoj, da najprej sprejmemo razmere z vsem srcem, da imamo tudi kritično mišljenje, enakovredno pomembno, in pa da damo vse, ko obravnavamo, se soočamo na svoje mesto. Predvsem, da prevzemamo odgovornost, kaj je moje in pa tudi kaj je del nekega sistema, v katerem živimo in na ta način res potem neko obravnavo in soočenje prizemljimo na realna tla. Zdaj, naslednja stvar, ki jo opažam, ki je zelo očitna tudi pri teh prehodih, da uspešno gremo skozi prehode, da zmoremo učinkovito speljati spremembe, je temeljni tudi vzrok sploh teh težav, ki je tudi temeljna rešitev, to je stik za zemljo. In brez blagoslova zemlje sami ne bomo odstranili vseh teh motenj, tako da sodelovati skupaj pri zdravljenju te bolečine za zemljo je osnovno vodilo in preobrat mora biti zelo velik, zato ker smo se tako enormno odstojili od narave, res v ekstremnih odklonih. In ravno v tem velikem preobratu nazaj k naravnemu, k zemlji, je tudi moč spremembe. Duhovna zavest zemlje nosi v sebi dar zdravljenja. In srečujemo se z osebnim in kolektivnim izzivom, kako vse te zaplete, v katerih smo se znašli, zapeljati v tok zdravljenja. Tako da marsikatera situacija, v kateri se nahajamo, se ne bo priklopila v neko običajno stanje, kot se večkrat nekako pričakuje, neko običajno stanje delovanja, kot je bilo prej, kar tako, ker je potreben prehod skozi zdravljenje. Zdaj je komponenta zdravljenja, kvaliteta, vrednota zdravljenja zmeri bolj v ospredju. Tako da potrebno je odstraniti to zastarelo energijo in se priključiti na nov tok. Tako da osnova tudi vseh naših izobraževanj je, da mi določamo, kakšne interakcije se nam bojo odvijale v tem kompleksnem ekosistemu življenja z ljudmi, družbo, okoljem, naravo in zemljo in se pogledati v ogledalo svetovnega, globalnega in lokalnega dogajanja samega sebe je zmeri osnova. Geomantija je danes postavljena v vlogo pobudnika sprememb, tako da opazovanje biopolja zemlje je v procesu preobrazb zemlje, to neka naša zdaj osrednja aktivnost, se posvečamo temu razkrivanju plasti, energiji v času in prostoru, tako da to raziskovanje izvajam, odkar sem imel sanje koncem januarja letošnjega leta,
ustrajno, celo leto, tako da ocenjujem, da nas čaka obsežen paket dogajanja, ki smo si ga poslali sami sebi. Zemlja je inteligentna in nam vrača nazaj to, kar moramo doživeti kot katarzo. Po drugi strani imamo, se pravi, prisotne te ravni samozdravilnih procesov, ki zelo želijo priti z nami v stik. Tako da odpori pred spremembo so ena od preprek, nezaupanje v pozitivni preobrat, druge vrste preprek. Zato je bistveno pridobiti čim več informacij o dejanskem stanju, te pa ne iščem z googljanjem po internetu, moj način dela je pridobivanje informacij iz interneta Zemlje. Zdaj, govoriti o energijah okolja je bila od nekdaj v preteklosti vloga geomantije, po starem geomantija je bila zemeljska astrologija, se pravi razbiranje iz energij Zemlje, kot starodavno prerokovanje, o tipu bivanja pri pravilni gradnji, pri načinu življenja. Tako da tudi danes pravzaprav pri pristopih v urbanizmu, v arhitekturi in umeščanju aktivnosti, gradenj, dejavnosti v prostor, je to neka iz tradicije osnovna vloga geomantije. In geomantično gledano smo prežeti z univerzalnim poljem preobrazbe povsod po prostoru, ne moramo mu ubežati, prisotno je kjerkoli. Ključ je zdaj prebrati iz različnih zornih kotov, kaj se dejansko dogaja. V geomantični praksi lahko rečem, da je napredek viden takrat, kadar širimo domet razumevanja, se pravi to širjenje zavesti, in pa seveda, da v čim bolj praktičnih aktivnostih tudi skozi naše projekte poskušamo potem ozaveščiti, ker tam so tudi bolj konkretne priložnosti, kako lahko naše raziskave in poročila obelodanimo. Tako da na nek način so vse te moje ugotovitve del nekih splošnih raziskav, univerzalnih. Korak naprej je pa zmeri potem, ko raziskuješ, naprimer za naročnika, za občino, ali pa recimo tudi, če dobiš neko priložnost strani novinarjev za različne članke, potem se ti pojavi tudi večja možnost in da si dovzeten pri večjem konkretiziranju samih raziskav. Tako da v osnovi se gre potem za delo tudi pomoči v prostoru, kje ima ekosistem šibke točke, kje ima vire bioenergije, kako lahko prispevaš pri odpornosti prostora in posledično pozitivno do ljudi. Geomantijska diagnostika, se pravi dio polja Zemlje in pa tudi interakcij z človekom, velja popolnoma enako za mikro ali pa makro merilo, se pravi uporablja se identično za hišo, vrtove, naselja, mesto, pokrajino oziroma za planetarno telo. To je neka temeljna zakonitost, se pravi zakonitost bioenergije prostora, da bioenergija velja, zakonitosti bioenergije veljajo enako za kakršnokoli merilo, za človeka, za bioenergijo hrane, živali, rastlin, prostora, pokrajine in pa planetarnega telesa. Tako da to je nakratko glede mojega pristopa. Zdaj bi pa vam razložil, kako vidim trenutne razmere skozi analizo biopolja, se pravi naše preobrazbe in pa tudi korona dogajanja. To je zdaj rezultat, bi rekel, te analize, ki je v nekem verilišču v mesecu oktobru in pa mesecu novembru. Gre se za, se pravi, večplasten proces samega korona dogajanja, ki je prisotno zdaj v tem drugem valu. In ta večplastnost se potem tudi razbira v prostoru in pa tudi v času.
komponenta prostora in počasa je v geomantiji, tudi po tradiciji, sta to dve temeljni komponenti, ki sta enakovredni, tako da pri raziskovanju energij v okolju enako je pomembno potem tudi diagnosticirati, kako se razbirajo časovne spremembe. Tako da ta večplastnost korona dogajanja je vidna, da bo še trajala in ta dinamika in te nove plasti, tudi časovne, bojo še prisotne. Bistveno v tej fazi je pa izpostaviti, da absolutno nismo še na drugi strani tunela, daleč od tega. Problem je ravno ta vmesni prostor, ki je zelo zahteven. Da večina deluje tako, da nekako ni ne eno, ne drugo. In nastaja zmeda in zaskrbljenost, neke vrste panika. In to se zelo čuti v prostoru. Tako da tisti, ki hoče biti že na drugi strani tunela, preveč idealizira in ignorira realnost. Tisti pa, ki se zatika v tunelu in ga vleče nazaj, ta pa dela preveč drame in zapada v temo in v senco. Tako da trenutno smo res noter v tunelu in zelo predeluje. Potrebno je z procesom aktivno sodelovati, tako da to je, bi rekel, temeljno vidilo, da aktivno sodelujemo, kot sem rekel, ravno v procesu zdravljenja. Kaj smo sami prispevali k zastojem, tam, kjer se nam zatika čisto v vsakodnevnih dogodkih, da aktivno sodelujemo pri sproščanju teh zapletov, to je neko temeljno vodilo. Po moji oceni, kar zaznavam, še posebej v slovenskem prostoru, nekako kombiniram zaznavo, ki je potem prisotna v globalnem okolju kot planetarno telo in pa v slovenskem prostoru, tukaj mi je pomembno tudi iz stališča neke odgovornosti do skupnosti, da nekako to specifiko čisto Slovencev nekako tudi vidimo v eni naši značilnosti. Tako da v procesu, ki zdaj traja, vidim, da aktivno sodeluje v slovenskem prostoru 20% ljudi. To je moja ocena. Pri tem mislim na, kot sem rekel, na notranje procese. Ne? Tako da moj priklon vsem, ki se trudijo pomagati, reševati nastale posledice od zdravstvenih delavcev in vseh vključenih, ampak zdaj govorimo o odpravljanju vzrokov, ki so nam vsem skupni. Tako da v osnovi je potrebno prevzemeti osebno odgovornost, potem pa večati kritično maso. Še zmeraj, tako kot v prvem valu, je ključna karakteristika, da so energije okolja napite z strahom in ta strah pač razpoloženje spravlja v krč. Hkrati pa, kot sem rekel že na začetku, pozitivne podpore zemlje so nam na razpolago in dostop do njih imamo, ko se z zemljo zavestno povezujemo. Tako da te podpore so odločilne. V slovenskem prostoru opažam že kar dalj časa še eno komponento, ki ni neposredno povezana z korona dogajanjem, hkrati pa tudi je, ker so vse plasti nekako med sabo soodvisne. Tako kot v našem načinu življenja, telesna, duševna, miselna raven, kakšno imamo interakcijo v službi, z okoljem, z ljudmi, skrbijo zase, vse je nekako soodvisno, prepleteno, tako je tudi z organizmom v prostoru. In Slovenija je na udaru tudi negativnih trendov od zunaj. Tako da ta raven je tudi v igri in ko govorimo o koronavirusu, je to, kot pravim, večplasten proces, na katerega sem opozarjal že pred prvim valom, čeprav takrat meni ni bilo tako jasno, kaj se bo dejansko zgodilo. In opozarjal sem potem, ko smo že bili v prvem valu, da nekako bo prišel tudi drugi val. Tako da ta del opozarjanja je pač del neke naše vloge in poslanstva in kaj nas čaka za vnaprej,
bo nekako vidno, vidno v tem vrelišču nekje koncem decembra, v kakšno smer bomo krenili. Tako da zaenkrat je možnih več scenarijev, gre se pa za to, da je ena od tendenc, ki jo vidim že več mesecev, da se korona bo lahko preoblekla v neko drugo obleko. Se pravi, gre se za trend nekega mešanja z gripami, z virozami, z različnimi stiskami in težavami in drugimi tudi vrstami bolezni in v bistvu nastaja ena velika zmešnjava. Tako da bistveno je tudi, se pravi, kako bomo v tej kritični masi se odzivali in trenutno smo v stanju vrelišča. Tako da, kot pravim, za koncem decembra bom pa ugotovil potem, glede na te možne scenarije, ki so odprti, v kakšno smer bo spet se razgrala neka nova plast dogajanja, ki nas čaka, se pravi, v prehodu iz tega leta v naslednje leto, vse do spomladi. In ravno za tem namenom, glede na zahtevnost aktualnega dogajanja, sem potem začutil potrebo in dobil tudi zaznavo, da nekako se odzovem tudi za tem YouTube javljanjem, nekako poskušam dodatno pomagati z nekimi informacijami in z podporo, z pomočjo mojega delovanja. Zdaj, korona dogajanje ima različne senčne plasti in je pravzaprav en kompleksen pojav v prostoru. Tako da bistveno je potem, ko pride vsa ta problematika v naše življenje kot bolezen, je, kot kakršnakoli bolezen, je pomembno, da to senco ozavestimo. Potem se negativni energijski naboj prečisti in se tudi izniči škodljivost. Tako da, koliko je bolezen škodljiva, je povezano s tem, koliko predelaš ozadje vzrokom. Tako da, pojav koronavirusa zaznavam kot neko specifično sevanje in poleg te tipične vibracije, ki je kot sevanje v prostoru, ima potem še vse ostale druge senčne vplive. Se pravi, to so sence pravzaprav človeštva, ne, ki odražajo vse naše projekcije do zemlje, vso ignoranco, odtujenost od narave in zemlje, ki smo jo nekako gojili desetletja, lahko rečemo tudi stoletja, kot civilizacija. In to nam zdaj korona pojav meče v obraz. Ampak bistveno je pa poudariti glede škodljivosti, da je več kot očitna relativnost škodljivosti koronavirusa. Namreč povezano je z stanjem zdravja in zavesti posameznika. Koliko, se pravi, podobno kot sevanje. Dobro vemo, da sevanje, ker to nam je nekako bolj primerljivo in razumljivo, kako delujejo sevanja, tudi mi, ki se s tem ukvarjamo, za nekoga lahko deluje zelo hitro, škodljivo, sporno, za nekomu lahko čisto nič ne škodi, oziroma zelo malo, če je dobrega zdravja, za nekoga je pa lahko smrtonosno. Tako da ta relativnost je zelo, zelo izrazita. Bi vas prosil, če imate v tej fazi že kakšno vprašanje, mogoče, da vam pokomentiram glede ocene stanja. Dobro. Glede samih smernic, kar bi vam predlagal kot smernico za rešitve, moramo se v osnovi še soočiti globlje z stanjem, v katerem se nahajamo. Edino na ta način potem lahko definiramo prave rešitve za spremembe.
Tako da, generalna ocena strani geomantije je, da smo pred splošnimi težavami odtrganosti od zemlje in to je tudi temeljni vzrok za nastale ekološke, zdravstvene in korona težave povsod po svetu. Tako da problem odtrganosti se zdaj še stopnjuje in prav to je kardinalni izziv. Zdaj, kdaj se vsak odloči, da je tega dovolj, je seveda ključno vprašanje. In vsaka bolezen ima več opozoril. Če primerjamo bolezen človeštva, koronavirusa, z neko simptomatiko kakršnekoli bolezni. Primerjamo lahko bolezen z šolo, se pravi, dobiš slabe ocene, potem popravljaš letnik, je neko nazadovanje. In seveda imaš potem neke lekcije, kako popravljati to šolo, kako te lekcije se nekaj naučiti, spremeniti. In vsem nam je glede te šole skupna ozemljitev in stik z zemljo. Tudi ko govorimo o koronavirusu, seveda vsakemu vpliva na neko, kar bomo tudi kasneje razložil, na neko šibko točko. Na neko osebno šibko točko, še posebej, če je kronična. In to bi rad potem v srčiki tega tudi programa pri obravnavi nekih ključnih, temeljnih, kardinalnih vzrokov za koronavirus še potem kasneje bolj sistematično izpostavil. Ampak generalno gledano se gre za kombinacijo nekih individualnih vzrokov in težav, ki jih nosimo kot človeštvo. Se pravi, koronavirus udari zmeri na šibke točke, še posebej na kronične šibke točke, individualne, osebne, ki jih vsak nosi v sebi, in pa na skupno bolezen človeštva, ki jo imamo kot civilizacija, to je odtrgan stik z zemljo in z naravo. Tako da gre se za kombinacijo teh dveh dejavnikov in na obeh področjih moramo delati na programu spreminjanja. Slovenija je po moji oceni v zahtevni fazi, seveda je pa večina dogajanja na skupnem imenovalcu z globalnim stanjem povsod po svetu, ampak kot sem rekel, moje raziskave, ki jih vztrajno izvajam že od začetka tega leta, vsak teden, vsak mesec, kontinualno preko interneta Zemlje, so v neki kombinaciji z, se pravi, analizo biopolja planetarnega telesa in pa energiji naše dežele Slovenije. To mi je zelo pomembno, da tudi to specifiko Slovencev, nekega značaja Slovencev poskušam analizirati pri reakcijah na korona dogajanja, kako Slovenci reagiramo na te vplive. Tudi potem, ko bojo prilike za različna ozaveščanja pri možnostih, ki nas čakajo za vnaprej. Tako da za Slovenijo je treba posebej izpostaviti to specifiko, da smo pri boleznih, tisti, ki so zboleli za koronavirusom, resno so v glavnem v glavnini, ko sem se vživel v biopolje Slovencev, največ imeli težave z depresijo, izgubljanjem smisla, žalostjo. Hkrati pa nekako je ena verižna reakcija z vzrokom, ki se pravi čisto Slovencev, ki se je zdaj aktiviral, to je potlačenost. Potlačenost pri osvobajanju nekih rešitev, potlačenost tudi pri aktiviranju spremembe in zadušenost v žalosti. Tako da ta dodaten naboj, ki bi se mogel aktivirati, da res pride do tega vrenja, je v inerciji in to tlačenje problema je pa v neki korelaciji z tudi specifiko karakterja Slovencev, se pravi tega samosmiljanja, pridnosti tudi in prenizke samopodobe. Tako da gre se za eno reaktivacijo iz podzavesti naroda po nekih značilnih karakteristikah značaja Slovenca.
Za rešitve, da začenjamo predelovati vso to bariero, ki se je zdaj nabrala in tudi prepreke, je potrebno vložiti zavestno učenje in spreminjanje. Prevrednotiti prioritete in prakso preobrazbe izvajati redno. In pri tem programu je spet primerljivo z šolo. Tako kot sem prej rekel, ko je nekak posameznik bil recimo dost odsoten od pouka oziroma znanja ni dovolj osvojil, je potrebno se sproti učiti, delati domače naloge, iti skozi vse razrede, ki nas čakajo, te šole, in potrebno je zavestno izvajati program in opraviti, lahko rečemo, šolo preobrazbe. Ta nas čaka, vse nas. Tako da poleg prevzemanja odgovornosti je potrebno prevzemati svoje početje v svoje roke. To pomeni rokovati z vajami, z vadbo, z konkretnim programom. In potem dobiš fokus. Ta fokus zagotavlja, da potem boš prepreke prebil in si tudi odpiral pot naprej. Naslednja stvar, ki je zelo tudi izpostavljena, je ta globalna dinamika sprememb, namreč cel svet je v izrazitih spremembah. In geomatično gledano je dogajanje v preobrazbi na številnih ravneh in dimenzijah, na duhovni ravni, na ravni komunikacij, informacij, naše percepcije, zavesti, postavitve, čisto praktičnega dogajanja, ki je čisto v drugačni dinamiki. Tako da vse to, kar se je napovedovalo že dalj časa, da bojo podnebne spremembe, ki so že leta prej bile zelo izrazite kot sporočilo za človeštvo, pokazale svoje ozadje, kaj vse se uresničuje v tej soodvisni povezanosti med naravo, zemljo, okoljem in človeško civilizacijo. In v tej fazi smo v preoblikovanju zavesti, odstranjuje se stara matrica, staro, in nastaja novo. In pri vseh preobrazbah oziroma transformacijah so prisotna trenja. Če ne izvajamo prehodov učinkovito, trenja bolijo in so zmeri neprijetni. Kot sprememba je pa naravna zakonitost, to je del nas. Upiranje toku sprememb je nenaravno. Zato se tudi v programu naših izobraževanj učimo, kako se spuščati v novo na ustvarjalen način, z radovednostjo in z kreativnim učenjem. Tako da geomantično šolanje generalno dela z intuicijo, to je ključna rešitev za današnji čas. Preobremenjeni smo z razumskim delovanjem. Glavnina energije je v glavi in nima učinka. Glava je postala, po moji oceni, 5-krat bolj aktivna kot telo. Nekje zadaj je pa intuicija, ki je, če govorimo o splošnem problemu, je zaradi zapostavljenosti popolnoma odrinjena. Čutila stika z naravo, ki se nam prirojena, mi imamo v genih prirojeno čutenje narave in zemlje, zatem modernim stresnim načinom življenja in pa seveda tudi zdaj za korona dogajanjem, ki ima še en dodaten zahrbten stres, seveda so v obupni zanemarjenosti in blokadi in ta splošna slika, govorim v organizmu okolja, se še slabša. Za razvijanje intuicije je pa potrebna vadba. Kot za vsako ustvarjalnost, veščino, šport, rekreacijo, glasbo, kmetovanje je potrebna vadba. Brez stika z intuicijo je pa moderni človek, dobro vemo, dezorientiran, ven iz sebe, pozunanjen, se pravi zelo izrazito podvržen zunanjim vplivom in dobro vemo, kaj to pomeni. To pomeni, da je zelo tvegano. Ker pojem tveganja tudi v izobraževanjih geomantije imamo nekako razdeljen čisto kot pojem na ravni paradigme življenja.
znamo pozitivno in negativno tveganje. Pozitivno tveganje je takrat, ko sledimo svoje inspiracije. Negativno je, ko se zapade v naivnost in negativnim vzorcem, iz katerih izhajaš. A se razumemo, vsi slišimo še, je kakšno vprašanje zdaj mogoče zapostaviti? Dobro. Potem pa ne samo eden še mi javi, da je vidno, slišno. Aha, Uroš sprašuje glede cepiv. Ja, glede cepiv bom na koncu odgovoril, to je tudi zelo pomembno vprašanje. Zdaj bi pa najprej rad razložil glede ocene stanja, situacije, v kateri se nahajamo in tudi predlogov za spremembe. Sprašujem, če ima kdo vprašanje glede na to, kar trenutno govorim. Ok, gremo naprej. Zelo dosti se dogaja za čustvenim razpoloženjem. Se pravi, koliko so čustva prisotna v našem življenju, se da primerjati, koliko imamo vode v telesu. Voda je povezana z čustvi. In v čustvih je tudi intuicija. Tako da z globljim dojemanjem dogajanja dobimo odgovore, ki povejo ozadje o našem počutju iz res tega pristnega, čustvenega, intuitivnega zaznavanja. Težava pa je, ko se ne poglabljamo, ko ni delo na sebi prisotno z intuicijo, potem pa prevladujejo negativna čustva in iztirijo iz ravnotežja razpoloženje. Naprimer, negativna čustva, ki so zdaj zelo izrazita, strah, jeza, žalost. Žalost in depresija se prav v pljučih nabira. Če pride do preplavljanja vseh teh negativnih čustov, potem zamegljivo razsodnost in pa za stik z nekimi zdravimi sklepi razmišljanja. Vse to, kar vam govorim, so spoznanja v delu za klienti, ko jim svetujem v mojem delu in pa tudi za udeleženci izobraževanja. Tako da zbral sem neke najbolj tipične simptomatike, ki so pa tudi na skupnem imenovalcu za našim splošnim stanjem, v katerem se nahajamo, predvsem z končnim vodilom, kako se spreminjati učinkovito, kar bom potem ob zaključku izpostavil. Se pravi, če prevladujejo negativna čustva, zameglijo to razsodnost intuitivne presoje in takrat se glava odtrga po svoje, čustva preplavijo večino našega razpoloženja in pride do splošnih reakcij, da se pa intuicija zablokira. Telo posledično dobi porcije teh psihosomatskih motenj, kar je problem, še posebej, če ni ozemljitve. Tako da največji problem je neozemljenost. Takrat stresa ne moreš sprostiti in v telesu se posledično nabirajo problemi vseh teh negativnih čustov. Kot pravim, nastajajo potem različni negativni stranski učinki, pljuča preplavijo negativna čustva žalosti, depresije, težko dihaš. In da ne pride do takih zapletov, je v programu, ki ga mi izvajamo, potrebno redno delati na sebi in imeti higieno duševnega zdravja. Najslabša opcija od vsega je nasedanje na kronične slabosti. Lahko, če se zdaj uživimo v naše lastne kronične slabosti, tukaj je specialka
koronavirusa in tudi specialka naših programov geometrije pri spreminjanju. Če se uživimo v naše kronične slabosti, lahko je nekaj podedovano kot telesna ali pa duševna predispozicija, neka hiba mogoče v značaju ali telesu, lahko je kronična navada ali pa neko problematično vedenje. In ko se naseda na kronične slabosti, takrat ni pogojev za spremembe. To je šahmat, da se razumemo. Tako da igrati igro z svojimi deli sebe, vsemi potencijali, hrepeneni in tudi temi šibkimi točkami je nujno, da se počne zavestno in ustvarjalno. Korona dogajanje je vampir za kronične slabosti. Še enkrat ponavljam, korona dogajanje je vampir za naše kronične slabosti. To je nauk, ko razbiram tudi energijske plasti, ki so v potem interakciji z energijskim poljem človeka, tudi v delu z klienti, ko sem pomagal pri analizi koronavirusa pri ljudeh. Najprej pride v energijsko polje. Naslednja stopnja, ki pa je bolj resna, je, koliko tu prodre v telo pa v celice. Takrat so potem tudi težave dosti bolj zahrbtne. In vse to je v neki interakciji z senčnimi silami, ki so v okolju, in nauk teh senčnih sil je, da delujejo na naše lastne neraščiščene sence, ki jih imamo v sebi. In prav na tem področju je treba delo z lastnim programom spreminjanja, da uspemo vse te dolgoletne ovire, zastoje, kot sem rekel, da je v ospretju prav kvaliteta zdravljenja v tem obdobju, ko smo sredi tunela. Ne moramo zdaj siliti naprej, to je nek idealizem. Ravno tisto, kar se zapleta, da sproščamo, da razrešujemo in se soočiti s temi dolgoletnimi kroničnimi ovirami, ki so se toliko zatikale in toliko ponavljale in tisočkrat ponavljale, nekako lahko na isti način, da jih uspemo razrešiti. To je, lahko rečemo, tudi specialka v našem programu izobraževanja. Vsaka kriza, kakršnakoli, ima dve plati. Ima pozitivno in ima negativno. Ima svetlo in senčno. Oboje je potem tudi v programu ozaveščanja, ko delamo na sebi, ko se soočimo, ko bolj prevzemamo odgovornost pri razumevanju prav teh naših tudi življenjskih situacij, razumeti na ta način združevanja in potencijalov in šibkih točk, združiti vsa ta nasprotja skupaj in tako združeno delovati. Se pravi, ne delovati v skrajnostih, to so tudi splošne, še posebej zdaj velike pasti in preizkušnje danes situacije mečejo v različne skrajnosti. In zelo dost delati, kot sem rekel, prej o kroničnih slabostih, ker je korona vampir za kronične slabosti, zelo dost delati z spreminjanjem starega v novo. Ali imate glede tega kakšno vprašanje pri temu našemu vampirju? Ja, Dejan pravi, virus trigira v nas samih tisto, kar rabimo preobraziti. Ja, trigira pa toliko intenzivno, koliko je ta kronična slabost aktivna. Ne, bolj nekako, kot smo nizko v stanju zavesti z samim sabo, predvsem pri podleganju lastnim kroničnim slabostim, bolj intenzivno virus trigira kot napadalec, ne, v naše energijsko polje. Še kakšno vprašanje glede te kroničnosti korone?
Dobro, gremo naprej. Ko se gre preko meje imunskega sistema in se prak poruši, kot sem rekel prej, je to znak, govorim spet iz lastnih izkušenj dela za klienti in za udeleženci izobraževanj, je to znak za nastajanje resnih težav. Najprej pada duševno zdravje, potem prej ali slej tudi telesno zdravje. Zdaj, da se to ne bi zgodilo, je izziv, ki je pred nami, tak, da je treba ta izziv vzeti resno. Vzdrževati je treba kondicijo, duhovno in telesno. In ker je večina dogajanja v podzavesti, dobro vemo, in če to dogajanje, še posebej, ko smo prej govorili o kroničnih značilnostih, ne ozaveščamo, kaj se dejansko dogaja, deluje avtopilot. Podzavestno delovanje je glavni problem, da ne moreš stopiti iz problema. Vse je zapisano v dnevu, kako bo potekalo. To je zapis, točen zapis v podzavesti avtopilota. In dokler ne ozaveščeš, deluje večina energije kot star program, ki se znova in znova poganja vsakodnevno in ga ne moreš odpraviti iz sistema. Ko da avtopilot pa ubija neposredno zaznavanje in zavedanje. Tako da to je ena velika potem posledica, če funkcioniramo rutinirano, in da se iz te rutine izvlečeš ven, je potrebna iskrenost do sebe in pa trening. Glede življenjskega sloga, stila življenja, ki ga vsak ima, je struktura življenjskega sloga večkrat tako fiksirana, tudi zdaj, ko spremljam dogajanje, da niti korona ne pomaga kot opozorilo. Bolj naredi pri večini samo piko na i. Razen, če pride, kot sem prej omenil, do nekih resnejših problemov, bodi si zdravstvenih, kar pa večkrat sploh ni nujno, da pride do nekih reakcij, da boš začel drugače, razen, če pride do notranje krize, potem iščeš rešitve, da bi se pozdravil. Ko pride res do notranje krize. Takrat pride neka naveličenost, vrelišče se zelo intenzivira in tudi potreba, da začenješ opuščati staro življenje in da začenješ res drugače živeti, nov način življenja. To je pa neka temeljna karakteristika tega časa, da je treba odpuščati staro življenje in dovoliti novo, da se res poraja, da se res rojeva, ker je ta proces preobrazbe vse povsod prežet, vseh porek življenja dobesedno. In v programu izobraževanja, ki ga imamo v geometriji, to treniramo čim bolj prosto, čim bolj radostno in čim bolj kreativno. Ne z muko, ampak kreativno in ustvarjalno. Tako da ti notranji namigi, ko se ti marsikaj dogaja in pride potem do različnih vtisov in reakcij in motivacij in žel, ali boš zdaj šel v spremembo ali ne, so nekako nek notranji kompas, ki ga vsak ima v sebi, povezanje, kot sem prej rekel, z našo intuicijo. Geomantijsko šolanje temelji na intuitivnem učenju. To je naš kompas. Ampak, če zaradi zasičenosti z vsemi temi zunanjimi dogodki se to presliši, potem je problem, če se presliši. Tako da si je treba si vzeti čas zase, si prisluhniti in tudi prevrednotiti konkretno prioritete,
neumnosti odstraniti in potem s to res notranjo reorganizacijo omogočiš prave pogoje tudi, da bo ta notranji kompas res potem tudi opravljal svojo funkcijo. Zagrabiti življenje v svoje roke pomeni, da ne da, kot se večkrat reče, da imaš vse pod kontrolo, ampak da nič ne izpustiš, nič ne ignoriraš, nič ne zanikaš, da zaobjameš vse z odprtim srcem. Hkrati pa, da rokuješ z izzivi, tako da se izmojstriš, da se izmojstriš v delu z svetlim in temnim delom sebe, da ta dva pola združiš. Je v zvezi s tem, kar sem povedal, kakšno vprašanje? Dajte potem napisati, da vidite, slišite, da vas imam na povratni informaciji. A ste na liniji? Dajte potrditi, da vidite, slišite. Aha. Sam trenutek. A z linijo je vse v redu? Slišite, v redu. Drugač bi mojega tehnika poklical. Dobro. Glede izobraževanja geomantije, se pravi, na seminarju se učimo, kako se povezati z zemljo, prav v času krize. Kot sem rekel, za mojim delom se posvečam posebej, z posebnimi programi, prav z reševanje krize. Tako da aktualna korona kriza je del vsega tega večplastnega procesa preobrazbe, ki ga je treba potem z programom umestiti v redno delo na sebi, v kombinaciji z različnimi vajami v naravi in z osebnim spreminjanjem. Bistveno je potem to strukturo izvajati redno, na praktičen način, kako se spremeniti, da smo uglašeni z novimi razmerami. Dobro vemo, da izhod iz stiske in iz stresa je zmeri narava in vračanje k koreninam bivanja postaje pravzaprav vprašanje po eni strani in pa tudi odgovor, ki je zelo v ospredju. Zdaj programi geomantije temelijo na tradiciji naših prednikov, samozdravljenja, povezovanja z zdravilnimi viri v naravi in pa tudi upoštevanja svetosti prostora. Je to poglobljen program, ki je tudi posodobljen pristop romanja na svete kraje. Praktičnih vaj stika z življenjsko energijo in soočanja z razmerami, v katerih se nahajamo, na ta način, da tudi treniramo pri zaznavi vseh energij, ki so prisotne v okolju. Najprej se učimo poskrbeti zase z različnimi vajami, ki so meditativne, so gibalne vaje povezane z dihanjem, so vaje potem občutanja energij narave. V naslednji stopnji pa se tudi učimo prebujati čutila zaznavanja energij okolja, da na ta način potem razvijamo lastno mnenje skozi lastno zaznavo, lastne sklepe,
in na ta način vzpostavljamo en nov, samostojen, samozavesten, kreativen stik z življenjem. Tako da pogoji za dosego tega preboja so evidentni. Zastaviti je potrebno spremembo v samih temeljih v odnosu in do sebe in do domovanja, tako da je dost tudi domačih nalog povezanih v delu z lastnim domom, poleg tega primarnega programa stika z naravo in z zemljo. Vodila, kako iti skozi vse te faze, je pa ključna garancija mentorski pristop, se pravi, to zagotavlja z moje strani, da vam pokažem, kje se trenutno nahajate, kako se premikate naprej in da vas vodim do cilja. Tako da upam, da sem glede programa bil nekako dovolj sistematičen, da sem dovolj tudi razgrnil sliko o tem aktualnem dogajanju. Zanima me zdaj glede samih vprašanj, ki jih imate, tudi kar ste prej pisali. Drugač pa, kot sem rekel, tiste, ki vas zanima program seminarja, bolj natančno, sem vam na razpolago tudi jutri na Zoom srečanju, tako da ob zaključku potem, ko bomo še se posvetili vašim vprašanjem, vas vabim, da skupaj izvedemo meditacijo za preobrazbo za zemljo in pa potem boste seznanjeni z Zoom srečanjem, ki je jutri, ravno tako ob 8. zvečer, da bomo potem interaktivno se boste priključili, se bomo videli, slišali, če imate konkretne vprašanja glede seminarja. Tako da, tisti, ki ste zainteresirani, dejte pisati na info@geomantija.si, se pravi na mail dejte pisati, da ste zainteresirani. Mi vam bomo poslali na mail link tega Zooma, in se potem vsi skupaj priključimo jutri zvečer ob 8. in vam bom odgovoril konkretno na kakršnakoli vprašanja glede seminarja. Zdaj me pa zanima glede kroničnosti korone, sprašuje Uroš. Če pravilno razumem, je ključnega pomena, da posamezniki s kroničnimi boleznimi, raka, avtoimunske bolezni predelajo, spremenijo podzavestne miselne vzorce zamere. Točno to. Ja. Tale predelava, če se gre za resne bolezni, je vsekakor več plastna. Če so resne bolezni, pomeni, da je to dosti bolj kompleksna življenjska zgodba, ki jo je treba, ko govorimo o našem programu, sistematično potem predelati do cilja. Ne razumem pa vprašanja interakcije korone z resnimi boleznimi. To pa nisem razumel. Še kakšno vprašanje glede predstavitve? Dobro. Zdaj bi vas pa povabil k meditaciji za preobrazbo za zemljo, ki jo skupaj izvajamo z udeleženci seminarja.
In pa vsemi vključenimi v mrežo Geomantije. To nam pomaga z oglašenost z zemljo, tudi z skupno povezanost, imamo tudi skupno polje podpore. Dobro, ni več vprašanj. Tako da za to meditacijo bi potem tudi program zaključili. Zdaj vas vabim, da se udobno namestite. Zapremo skupaj oči. In si predstavljamo, da se počasi, postopoma spustimo v globine zemlje, kot z dvigalom. Počasi, postopoma se spuščamo v samo središče zemlje in nas pri tem podpira zračni tok, kot da piha veter, ki nas podpira skozi plasti zemlje v popoti v samo središče. Čisto, dajte se prepustiti domišljiji in imaginaciji. Element zemlja, element zrak je povezan z svobodo, z svežino naše zavesti, id s tokom naprej, stikom z svetostjo življenja. Počasi pridemo do središča zemlje. In zdaj si predstavljamo, da smo kot skupina vsi povezani v krogu skupaj z biti zemlje. In se oglasimo z tem univerzalnim izvorom, ki je v središču zemlje. To je srčna kvaliteta, to je izvorno srce matere zemlje. Se oglasimo s tem počutjem in našo povezanostjo, ko se tudi občutimo eden drugega v krogu, imamo občutek usidranosti, varnosti in zaščite matere zemlje. In zdaj si predstavljamo, da nas prežema element ogenj. Sfera elementa ognja v notranjosti zemlje nas ščiti, nas prežema fluidno, vse naokrog. Element ogenj je povezan z ustvarjalnostjo in spreminjanjem sence v svetlobo, tudi z odstranjevanjem sence v kozmos. Povezan je z močjo preobrazbe in z soncem. In se prepustimo elementu ognja, da nas prežame s to preobrazbo. In zdaj se element ognja spremeni v element vode. Ravno tako nas vodna, kot prej ognjena sfera, zdaj nas vodna masa ravno tako
prežema, zaokroženo iz vseh strani. In se oglasimo z elementom vode v samem jedru Matere Zemlje. Mi smo kot skupina znotraj varno usidrani v krogu. Občutimo to kvaliteto preobrazbe elementa vode. Element vode je povezan z čiščenjem in z regeneracijo in tudi z obnavljanjem življenjske energije in z oglaševanjem z novim hologramom življenja čisto po planetarni biosferi. In zdaj v zaključku to kvaliteto dihamo v cel planet. Vdihujemo v srcu in izdihujemo iz srca v cel planet. In prosimo za preobrazbo nas vseh. In se za par minut prepustimo temu dihanju. Dihujemo v srcu, izdihujemo iz srca navzven v cel planet. Na koncu se zahvalimo in se postopoma začenjamo dvigati spet navzgor v svoj dom, tako da si predstavljamo, da nas kot v vodnem vrelcu zdaj iz izvira vodni tok dviga blagodejno iz samega središča Matere Zemlje, nas dviga postopoma, spet kot za dvigalom, stopoma, vseeno vzgor do točke svojega doma. Aha, v redu. Bom še odgovoril na vaše vprašanja. Mogoče kakšni vtisi glede meditacije. Naj povem, da to meditacijo izvajamo vsak dan. Zamenja se vsak mesec, tako da če želite se pridružiti naši skupini, ravno tako dejte pisati na info@geomantija.si in boste redno obveščeni o tej naši skupni meditaciji. Uroš sprašuje glede cepiv.
Bi prosil, če še enkrat zastaviš vprašanje, kaj točno te zanima. Ni več. Ni več komentarja. Zdaj, glede cepiva, ni komentarja. Z moje strani moram priti še najprej do svojih ugotovitev, kakšna je sploh energijsko-informacijska struktura samega cepiva, da bom na podlagi tega lahko potem tudi naprej komentiral, tako da o cepivu še malo potrpljenja. Dobro. Hvala za pozornost in za poslušanje. Še eno vprašanje glede cepiv. Nejček. Ja. Zanima, ali lahko po vašem mnenju mRNA cepiva res vplivajo na nas tako, da nas na dušnem nivoju priklenejo na zemljo? Kot sem rekel, glede cepiv bom v naslednjem javljanju, ko se spet vidimo, slišimo, lahko v celoti odgovoru, ker moram najprej cepivo sam testirati. Na podlagi tega potem bom vse konkretno odgovoril, ker drugače so odgovori preveč splošni. Drugač, kar trenutno lahko komentiram, je, da je potrebna velika opreznost in previdnost. Gre se za velik izziv, ali bomo bili nekako dodatno prežeti z nekimi negativnimi informacijami, negativnimi vplivi. To so tendence različnih tudi valov, ki nam prihajajo kot ena od možnosti naproti, do katerih je potrebno biti oprezen. Zdaj, glede planetarnih sprememb in tudi korona dogajanja, če govorimo generalno v tej fazi, ki tudi se navizuje na izziv, kako bomo se odzivali do samih cepiv, govorim čisto generalno v tej fazi, bi ob zaključku vam še dal par smernic. Predvsem, dejte biti previdni ob zaključku tega leta, v kakšne situacije se spuščate, do kakšnih je potrebno biti ali na osebni ravni ali v kakršnihkoli kontaktih, ki vam bojo prihajali naproti, intuitivno oprezen, v kakšne se spuščati, v kakšne se ne spuščati, če se le da, dejte to že doma nekako zaznati, ker je naivnost ena od komponent, ki nas lahko drago stane pri interakcijah, ki bojo prihajale naproti. Drugi del, ki ga tudi priporočam, je pozornost na pozitivne spremembe. Predvsem, da še delate na temu pri umikanju in odstranjevanju ven od zasičenosti z negativnim dogajanjem, da si ustvarite dovolj prostora pri zaznavi pozitivnih priložnosti. Namreč ob tem vrelišču, v katerem se nahajamo, je tudi izrazita pozitivna komponenta v igri, ki se tudi osvobaja in nam je na razpolago za samo zdravljenje in za spremembe. To pomeni, da če smo preveč zasičeni, tudi slabo organizirani, si lahko zapravimo priložnosti pri prehodih v novo obdobje,
Tako da ta del je enako pomemben kot priporočilo, da ste pozorni, da se drugače organizirate, da si ustvarite dovolj pogojev pri zaznavah pozitivnih priložnosti. Koronavirus, kot sem rekel, ob koncu tega leta in celotno dogajanje bo že pokazalo, v kakšno tirnico, ker je zdaj več scenarijev odprtih, v kakšno tirnico bo kolektivno dogajanje tudi v našem slovenskem prostoru krenilo. Bistveno pa je prvenstveno, da osebno prevzamemo odgovornost in da se pravočasno odločamo in usmerimo glede na to, kaj si želimo. V redu. Še kakšno vprašanje? Dobro, kot rečeno, za zainteresirane za seminar Geomantija, jutri se srečamo vsi na Zoomu ob 8. zvečer. Pišite na info@geomantija.si. Pošljemo vam link povezavo in bomo kot skupina potem se videli, slišali in vam bom se osebno kot mentor posvetil na vsa vaša konkretna vprašanja. Lep večer še naprej in srečno.